V današnjem času, torej recimo v temu trenutni fazi razvoja umetne inteligence in njenega vpliva na kibernetsko varnost oziroma kibernetske grožnje, bi izpostavil dvoje. In sicer ima predvsem vpliv na socialni inženiring, torej razvoj phishing napadov, in kot drugo na razvoj tako imenovanih exploitov za izrabo ranljivosti. Menim, da sta to trenutno tisti dve poglavitni obliki napadov, na katere se hekerji trenutno fokusirajo z izrabo umetne inteligence. To odgovorimo je dobro pozna torej šibko točko v bistvu tradicionalnih phishing napadov, torej vemo, da so to predvsem neke tekstovne oblike, torej nas hekerji poskušajo prepričati s tekstom, da kliknemo na nekaj ali pa da prenesemo kakšen dokument, ne. In historično je tukaj vedno šibka točka bila pravzaprav slovnica in pravopis, torej lahko smo opazili napake v samem tekstu, ne, in kar nas je mogoče dalo nek namig, da gre za phishing napad. In umetna inteligenca pri tem danes lahko pomaga, naprimer, kot mi tudi danes uporabljamo ChatGPT, ne, za tvorbo vsebine, tako tudi hekerji lahko zlorabijo tako imenovano zlonamerni ChatGPT, ki se imenuje WormGPT, ki jim pomaga ustvarjati vsebino za phishing kampanje, precej bolj, recimo temu, sofisticiran pravopis in slovnica. Tako da, to je ena oblika, kot napredna oblika phishing napadov pa umetna inteligenca tudi omogoča tako imenovano deepfake tehnologijo, kjer pravzaprav hekerji impersonizirajo ljudi, katere njihova tarča pozna in jih s tem zvabijo k nečemu, da kliknejo ali pa da nekaj naredijo, ne. Tako da menim, da so učinkovitejši torej zaradi dveh razlogov v bistvu, hitrejša izvedba ter bolj učinkovita izvedba. Stališča kibernetskih groženj, jaz menim, da pač v tej začetni fazi, kjer se trenutno nahajamo, pričakujem minimalen pojav nekih zares novih oblik kibernetskih groženj. Kvečjemu se bodo fokusirali, tako kot smo menili, na izboljšavo tradicionalnih oblik napadov, torej kot smo rekli, izboljšan phishing, izboljšanje razvoj exploitov za izrabo ranljivosti in tako naprej. V naslednjih fazah pa lahko pričakujemo sofisticirano, zlonamerno programsko opremo, kar pomeni v bistvu, da bo ta zlonamerna programska oprema imela elemente umetne inteligence, ki pa bo omogočala neko dinamično prilagajanje okolju, v katerem se izvaja, torej bo poskusila zaznati ta programska oprema, kje se nahaja in če so kakšni varnostni produkti prisotni in se jim spretno izognila s to tehnologijo. Kot drugo bi pa še izpostavil v naslednji fazi, da pričakujemo recimo pri ransomware napadih, kjer je ena izmed ključnih faz tudi pogajanje, torej ko se izvrši uspešno ransomware napad, žrtev želi kontaktirati napadalce, torej hekerje, ne, in se dogovoriti morda za neko nižjo vsoto, torej se lotijo pogajanja. In velikokrat ta pogajanja niso uspešna za hekerske skupine z več razlogov, zagotovo pa sta to eden izmed teh razlogov lahko izpostavim, recimo, da hekerji sploh ne utegnejo se vsem odzvati, ker nimajo dobro urejeno infrastrukturo za to. Kot drugo, pa jim zmanjka včasih znanja nekega jezika, torej ne vem, če so to rusko govoreči hekerji, jim angleščina morda ne gre vedno najbolje ali pa celo žrtev ne ve dobro angleško in potem pride do tega konflikta. Danes pa vemo, da obstajajo že sedaj razni AI chatboti, ne, ki pa so zelo spretni v neki kon, recimo nekem pogovoru. Tako da prilagoditev teh chatbotov za zle namene, torej pri ransomware napadih, vidim kot neko učinkovito peljavo pri pogajalski fazi, ki bi hekerjem potem omogočila spet hitrejše izvedbe ransomware napadov in precej bolj masovne, zaradi tega, ker se ne rabijo tudi ukvarjati s pogajanji.